Vse kaže, da je moral v obrisi zelo dobro poznati tega Felicitskega, predvsem pa seveda je moral poznati njegovo delo K und Span geometrii. Naslov tega dela je torej črka K, ki se lahko da na naša linija, ta K, ki ga bomo tiskovali v pesmi, ki je bila prej na tabli. Ne? Je pa seveda res, da Kosovel v svojih dnevnikih govori o štirih vrstah prostorov. Planimetrični prostor, perspektivični prostor, iracionalni in imaginarni prostor.